muca copaterica. V majhni vasi so majhne hiše in v vsaki hiši so otroci. V pisanih srajčkah so in obuti v rdeče in modre copatke. V tej vasi je lep red. Vse hiše so bele, vse strehe na hišah so rdeče. Vsa okna imajo zelena polkna, dvorišča pa pometena in cesta je gladka. Vse je v najlepšem redu, le otroci so neredni. Zvečer, preden ležejo spat, nikoli ne pospravijo copatk za seboj. Drugo jutro jih iščejo pod mizo, za pečjo, na stopnicah, v vozičku, med drvmi, v žepu očetove suknje in po dolgem iskanju najdejo eno copato v kuhinji, drugo v sobi. Neko jutro pa, ko so že v vseh hišah v mali vasi kuhali zajtrk in so se otroci zbujali, je Janezek zaman iskal svoje copate. Mama, kje so moji copati? Je vprašal. Če jih nisi zvečer pospravil, ti jih je odnesla muca, je odgovorila mama. Mama, kje so moji copati? Je klicala Špelca v sosednji hiši. Če jih nisi zvečer pospravila, jih je odnesla muca, je rekla mama. Mama, kje so moji copati? Je vprašal Tine v tretji hiši. Muca ti jih je odnesla, ker jih nikoli ne pospraviš, mu je odgovorila mama. Mama, kje so moji copati? Je vprašala Tonka in mama ji je odgovorila, muca jih je odnesla. V vsej vasi je dišalo po sladki kavi in otroci so bili lačni. Kar bosi so posedli k mizi, napili so se tople kave, potem pa je Janezek stopil na prag hiše in zaklical preko ceste. Špelca, Špelca, pridi k meni! Špelca je pritekla na prag in rekla, rada bi prišla k tebi, pa ne morem, muca mi je odnesla copate. Tine, sta klicala Janezek in Špelca. Pridi k nama! Tine je takoj pritekel na prag hiše in odgovoril, muca mi je odnesla copate. Še Tonka je prišla bosa na hišni prag, tudi njej je muca odnesla copate. V vseh hišah so odpirali vrata in otroci so prišli bosi na prag. Muca mi je odnesla copate, muca mi je odnesla copate, so si klicali, prestopali, so se z nogo na nogo, ker jih je zeblo. Potem pa je posijalo sonce in otrokom je postalo toplo.
bosi in v pisanih srajčkah so prišli na cesto. Spraševali so se, kam je odnesla Muca naše copate. Poiščimo Mucin dom, je rekel Jurček in so šli. Zavili so s ceste in so hodili po rosni travi. Prišli so do gozda in so šli kar naprej. Hodili so po mahu, poslušali ptičje petje in pripogibali grmičke, da bi našli Mucin dom. Sredi gozda so našli belo hišico z rdečo streho. Okna so bila polna rož, na vratih pa je bil napis Muca copatarica. Muca je otroke slišala in jim odprla vrata. Ljubi otroci, kaj bi radi? Copate, copate, so prosili otroci. Vse je povabila v hiško. V hiški so bile police in na policah modri in rdeči copatki. Kakšen red je bil v hiški, otroci so obmolknili. Vsak naj vzame svoje copate, je rekla Muca copatarica. To pa ni bilo lahko. Copatki so bili očiščeni in zakrpani. Vsi potrgani gumbi so bili zopet prišiti. Otroci so jih zopet prepoznali. Bobek, najmanjši med otroki, pa svojih copatk ni našel. Vsi otroci so bili že obuti, ko jih je še vedno iskal. Če copatk ne najdeš, boš moral bos domov, mu je rekla Muca copatarica. Bobeka je zeblo v noge in na jok mu je šlo. Njegovi copatki so bili raztrgani, na polici pa ni bilo strganih copatk. Otroci so že odhajali iz hiške in Bobeka je vedno bolj in bolj zeblo. Muca copatarica pa mu je odgovorila: Bos bo šel domov. Prehladil se bom, je rekel Bobek in Muci se je zasmilil. Najbolj nereden si, a si najmanjši in bi se nemara res prehladil, če bi bil bos, mu je rekla in mu takoj prinesla copatke. Bili so zakrpani in čisti. Spremila ga je do vrat. Ko bo zapadel sneg, ti sešijem nove copate, mu je obljubila. To so slišali tudi drugi otroci. Vsi so se obrnili in prosili: Meni tudi, meni tudi, meni tudi. Muca copatarica jim je pomahala in rekla: Tudi vam jih sešijem. Zaprla je hiško in gledala skozi okno, kako so otroci v pisanih srajčkah in v rdečih in modrih copatkih hiteli domov, zadnji
je tekel Bobek. Bobeku se šijem najtoplejše copatke, takšne preko gležnjev. Janezku se šijem takšne, da jih bo lahko nosil tudi k telovadbi. Špelčini copatki bodo lepi kot mamini. Tinetu, ki izgubi vsak gumb, moram sešiti copatke brez gumbov. Tonki pa se šijem copatke s cofi. In drugim otrokom, vsakemu takšne, kot si jih najbolj želi. Ej, tako bom vsem ustregla, je premišljevala copatarica, ko je gledala za njimi. Potem je zaprla še okno in zaspala. Danes sneži in muca copatarica šiva copatke za otroke iz majhne vasi. Zajčkovo kožo jih bo podložila, da bodo mehkejši. Kdo ve, ali jih bodo otroci pospravili, preden bodo šli spat?